Predlagatelj amandmaja Dušan Šiško je predlagal, da se sredstva v višini 30 000 evrov, ki so namenjena delovanju Športne zveze Krško, namenijo povišanju sredstev obnove in investicije športne dvorane šolskega centra Krško Sevnica in sicer za obnovo tribun. Tribune so poškodovane, niso več varne, da se bi lahko odprle. 2006 sem že dal prvo pobudo, da se uredijo in so se uredile spodnji del. Zgornji del smo pa že takrat sprejeli sklep, da bomo v bodoče, ko bo res bilo potrebno sanacije. In mislim, da je zdaj pravi čas bil, da sem vložil amandma, kajti proračun je bil, prvo branje je bilo že pred našim konstitutivno sejo in je bil čas zdaj do ponedeljka, da se vloži, tako da sem malo pogledal in sem videl, kje lahko se vzame. Je pa dejansko tako, da iz športa na šport gre ta sredstva, bojo prerasporejena. Zmanjšanje sredstev v višini 30 000 evrov za športno zvezo pomeni velik udarec. Proračun Športne zveze Krško, ki ga prejme iz strani občine Krško, je na letni bazi drugače 42 000 evrov. Torej 30 000 evrov predstavlja približno 70% celotnega proračuna Športne zveze Krško. In kam Športna zveza ta denar namenja? V prvi vrsti so to izvedba šolskih športnih tekmovanj, za drugi del sredstva se porablja za kombi vozila, potem je tu zaposlitev poslovne sekretarke Športne zveze. Izvajamo pa tudi številne projekte, tako na lokalni, občinski ravni, državni in tudi na ravni evropskih sredstev. Športna zveza se je skupaj z občino Krško letos prijavila na razpis za evropska sredstva, sicer pa prirejajo številne druge aktivnosti. Športna zveza recimo v sodelovanju z društvi občin Krško, Fundacijo za šport Republike Slovenije, Olimpijskim komitejem Slovenije, izvaja recimo 14 različnih projektov, kjer se recimo so letos udeležilo 3400 aktivnih udeležencev. Ne? Smatram, da ne bo tukaj noben športno klub, društvo bil prizadet, glede tega sredstva za delovanje klubov in društev so na drugi postavki rezervirano, je pa potrebno biti malo človeški, da je treba urediti te tribune v dvorani, kajti kot ste videli je tudi mnenje, da niso več uporabne, v dvorani se pa dogajajo tako športne prireditve kot drugi koncerti in je treba zagotoviti varnost. Do amandmaja se je opredelil tudi župan občine Krško in predlagal, da se ga ne sprejme. Predvsem iz razloga, ker stanje dvorane oziroma teh tribun ni v tako zelo slabem stanju, da se ne bi za bistveno manjšim zneskom dalo pač ustrezno posanirati. Smo pa v bistvu na to stanje bili upozorjeni šele pred kratkim in še nismo uspeli pripraviti dejanskega projekta oziroma neke ocene, koliko bi ta zadeva stala, ampak definitivno ni potrebno tribun v celoti zamenjevati. Mi v bodoče pričakujemo seveda nek dogovor z občino, stopili smo že v kontakt z njimi, napovedan je sestanek že v tem tednu. Jaz upam, da bomo našli kakšno rešitev, v drugem primeru bomo pa seveda mogli močno omejiti naše dejavnosti in seveda vse te zadeve, ki sem jih prej naštel, dejansko prihajajo pod vprašanje. Občinski svetniki so na seji prav tako sprejeli predlog letnega programa športa za letošnje leto. Letni program je dokument, ki ga občinski svet sprejema in v njem določi tiste programe, ki se sofinancirajo in pa določi tudi višino sofinanciranj. V letu 2018 oziroma 2019 se za področje športa nameni približno 1 milijon evrov, od tega 600 000 evrov za društva, 216 000 neposredno za izvajanje programov, preostanek pa za financiranje uporabe športnih površin, ki jih društva uporabljajo. Preostanek sredstev je namenjen za delovanje Športne zveze in naložbe na področju športa.